Pozdravljeni v še enem vlogu, v glavnem, dost mi je bilo iger, s njimi bilo več za doma biti in sem se odločil, da vzamem psa in gremo na Primorsko. Imam srečo, da imam jaz na primorski familijo tudi, da lahko grem dol, ne. Šel sem tankat avto. Si gledajte, poleg česa se je G-Technic parkiral. E36 gang. Actually, gremo ven, da vam pokažem. 36, ki so tak lepi avti, ješ tak čist to, ki je nič M-Sport odbijača, nija pa nič gor, pa je tak čist good. Pol sem se na avtocesti lepo lahko fajn pelo en cajt in seveda sem naletel na zastoj. Zakaj pa ne? Okej, dobrodošli ravci, z vami se G-Technic pozajni spet v še enem videu. Trenutno se nahajam spet v Portorožu, kje pa druge in ja. Gremo se malo pelat, spet se vete, kak je, ne. Kako obožujem jaz toto morje, ne, da... tu je do... tu moram avto polit slikat, oh shit. Kera jaka fora. E, momci, gledajte, kako sem najdel tu lokacijo za avto slikat, pa to. Damn. Momci, ja gremo v kazino. Kaj pravite? Gremo v kazino? Ule, tam imam en fraj park plac gor. Tak prav ko v GTA-ju se počutim, nem zakaj. Tako imam feeling, da moje oči danes vidijo fucking ultra 4K 120 fps, stari insane. To je po moje tudi zato, ker vlogam z novim telefonom, ko je iPhone 13 Pro, by the way, če koga zanima, je kamera res tako insane tudi, da like... Zato. Fuck, kako je lepo. Gledajte zdaj G-Technic. Pametni. Pametni G-Technic. Da se ne bom tu vsipal vodo, znači gotovo je z mano, če se vsipljam tu noter. Pa ne, se ni spolsko, actually imam grip. Good. Ja, tak tu stojim, ne. Kaka sik lokacija? Lekar streamam na YouTube drugač. Sup, guys. Ampak kak gled to? Čet kaj pravite? I like it. Jo, kaj lepo pred tem kazinom. Vem, da se ne bo zdaj videlo probli like nič, ampak čaki, da vklopim flash. Nekaj pa se vidi. Sicer se vidi bolj za nič, ampak se pa vidi. Ampak ja, for real, tu je najlepši del, ko je ta kazino. Ušiš, boj. Znam ja, zdaj smo bili v Portorožu, malo sem postreamal, kot ste videli, na GoPro sem stream prižgal. Ampak ja, zdaj grem v Koper, grem jest, lepo je v Portorožu, ne bi še šel, prisežem. Ampak tak, kaj čim delati, stari, petkrat sem se že gor pa dol pelo. Pač glede na to, da imate radi vloge, sem rekel, veš kaj, bom snemal tudi take moje manjše avanture, ko jih imam včasih, ko se randomli. Eto, ta kazino še enkrat. Bro, ta kazino mi je tak fucking všeč, zato ker je tak GTA IRL. Koliko sem se v Kopru najedil, sem se še malo sprehajal okoli, nisem nič kaj dosti snemal, ker sem pač sam chilliral malo. In ja, ni kaj dosti footage več nastalo, zato bom v ta vlog tudi vključil še footage od Italije. Dal sem skupaj v en vlog, se vas ne moti, valjda vas ne moti, ne veš kaj. Če še vedno gledate, kliknite, subscribe pa like in ja, uživajte. Ja, momci, prispel v Italijo, tak je hotel. Na hitro, da vam pokažem. Na morje se dol vidi. To je hotel, v katerem sem in če pogledamo, sem na tistem balkonu tam gori, tisti balkon. To je da, lepa je tu stvari. To je da, zdaj sem šel malo, grem na sprehod, utrujen sem od vožnje pa od vsega, ampak ja. Evo ga, momci, zdaj sem šel lepo na sprehod ob plaži, vjutro, našel sem tole školjko, gledajte to. Lepo je tu, a ni? Zdaj, pa tam en, lega. Vidite tisti bager doli.
neki koplje, stari pesek tam. Tak je res dobivam tak GTA vibe, veš ko je tak? Hoteli, bajte, ne vem, večino hotelov, ampak ja. Veš pa tudi tak plaža, pa tudi kamni. Te straight out of GTA 5, bro. Bom videl, kam se bo šlo še danes. Po mestu, mogoče na druge obale se kopati ali pa kaj tajega. Ampak ja, bom posnel čim več. Pa fajn je, ker ni dobenga, stari, zdaj lahko snemam na glas, pa me doben ne gleda, kaj da fakt delam. Ker apparently ljudje še nikoli niso videli človeka, ko snema nekaj za YouTube, ampak ja. A misik, to je naš hotel. Ja, momci, gledaj, bazen, če tehnik najdu. Viš, tu sem zdaj nekje v Italiji. U, pizdo, veš, kako to potegne, če imaš v eni roki telefon, pa se ne mreš držati z dvema. Ja, lej, nekaj se vozim po mestu s tem. Tak, zdaj sem tule v Riminiju še. Zdaj grem do San Marinota. In ja, tam dalje snemaj gas. Ja, taka je soba. Tu so poisle, ogledalo. Po, imaš pa balkon, ne? Pazi do. A, epic. To pa je kopalnica, ne? Tu. Pazi do, o veliki tuš. 7-3. Lightweight, E30 M3. 36 M3. Pomo tukaj Mustanga. Pa sedenko, pa Alpino. Alpino 325. Touring 36. No photo inside. Ujti njo, stari. No photo inside, ne. Adio. Wow, kak je razgled leto. Sam škoda je megla, dan se ne vidi kaj dosti, ampak hela lepo. Ja, mislim, ne je bilo fajn tu dol paditi. Ja, tak le kak veliki balkon je, čiče sem lahko stopim. Pa imam tak veliki balkon. Pa razgled. A ja, zanimivo. Razsvetljena megla. To je to za ta vlog, upam da ste uživali, hvala vsem za support in se vidimo naslednjič, adio! Pa, gledaj, jumpen, opa, opa, oj! Pa še vedi se dobro, be. Pa greš naprej! Lepo zgajajo, manji. Ta epik!